Šola skijanja, drugi dio. Ja, spoštovane dame in gospodje, še enkrat lepo zdrav iz, ne bom rekel, prelepega krvavca, meglenega. Moje ime je Miro Zadosovski. Poleg petja, kot sem rekel, šola smučenja. In danes boste imeli čast videti najnovejši korak v smučenju. Nov trend, nov krik mode, kar bi rekel naši zamejski sosedje. Naši, v bistvu, severni sosedje, Avstrijci. Evo, če pogledate na desno stran, boste videli šolo mojega smučenja. No, gledajte, to, kako se napredujejo lepo. To so vse učenci naše šole in pa seveda da poudaram in rad bi spostavil eno od učenk, ki je resnično napredovala in to samo za 3999 evrov na mesec, kar cena sitnica. Naučili smo je za vojček bilo kuda, ki bi svuda, evo, ne očakano, že čaka gor na istermini. Pogledajte si, jaz bom malo pokomentiral njene zavoje. Prosim, kamero, če lahko. Prosim, kamero, če lahko. Pobliže, pokaže. Ajmo! Vidite, to je standard slog, noge skupaj, sicer vidljivost malo slabša, ampak vseeno, gledajte, da gumalka imela je trojni spiralni zlom stegenice. Pogledajte, kako to se to napreduje. No, videli ste, to je standard, stari, klasični, suličarski sistem. Prosim, kako sem znal čitati? Odlično, mislim, to je bilo res, včasih bi šlo rekel, da majster pobedijo učenika. Učenik pobedijo majstera. Povej nam, kaj si zdaj, si čutila notranje robove, ko si kolena noter piskala? Malo po kanticah sem šla jaz. Malo že poledenela. Dobro, povej za to ceno, da se to hitro nauči, tisti, ki hoče. Res, 3999, pa ja ni veliko denarja. Evrov. Ja. Ja, ni veliko denarja. Evo, pred njenim mesecem tudi stat ni znala razmišljati. Poglejte, danes kaši so to napredki, tako da pokličite telefonsko spodaj in ne vas ne bo sram, v našej šoli sprejemamo vsakega. A bom naslednji let že na televiziji? Ja, boš. Zdaj pa prosim, da če seveda še demonstriramo tako od skrbne strani izmučenje, brez palic. Brez palic. Torej, brez palic. Če se sada pademo, bomo rekli, da je skrita kamera, ne? Ajmo malo, ajde. Ajmo. Pa nije ovo loša škola uopšte. Nećeš saznati, jer ćeš drugog ljubiti.